rolerja v bistvu na amatersko ligo hokej na rolerjih. Kako se znajdejo, fantje? Ja, jaz bom rekel, sam igram hokej že 10 let. Vem, kaj pomeni, ko ti nekdo, ko te nekdo pocuka za rokav pa reče, bi šel ti z nami igrati ta pravo tekmo. Ne? Takrat sem bil star 16-17 let recimo. Ne? In se pravim, ravno v tem je smislu tega, ne? Da čim več ljudi spravimo iz parkirišč, kjer se dela škoda v dvorano in da to delamo organizirano, da bi to delali mogoče na nivoju in mogoče bi bilo to tudi, bom rekel, eno odskočna deska vsem tem igralcem, ki se v tem preizkusijo. Kako je pova, sta vzhičena? Pizda, zjebani smo, zjebani. Je, bomo dobili tekmo danes? Je, ni problema. Si dal kakšen gol ti? Si dal kakšen gol? Ampak podaja je pa bila, ne? Podaja je bila, ne? To se pravi, se uvrščaš med une podajalce. To, izvrstno. Pa kaj, ste se vam malo hlače zatresli? Pred prvim polčasom sem videl, da so vam fantje gol dal. Pa kolena. Ne, brez bojazni. Brez bojazni. Sovereno. Aha. Se pravi, prav gremo danes po pokal, ne? Na pokal. Po pokal. Kaj pa boste recimo delali s pokalom, pol? Me če se tako zanima. A kaj se dela s pokalom? Kaj ponavadi delate s tistimi pokali? Imate doma verjetno kakšno skladišče ali kaj dasga? Prepimo pa prodamo na odpadu. A ja, se pravi na delo na Bolšaka. V nedelo na Bolšaku lahko pokale kupujemo. Dobar je. Da še ujamemo samo ta pokal, vrhunski. Srake se nagibajo k temu, da bo tole njihov pokal. Ja, mislim, načeloma navzven za laičnega gledalca hokej res gleda zelo, zelo grob šport. Vendar pa moramo vedeti, da so te igralci v bistvu zaščiteni z 25 kg neke opreme in se pravi še tist, ki prija do grobosti, v bistvu to obvarujejo ščitniki, tako da je večjih poškod načeloma ni.